Da živno vreme ni ustavilo Korejcev, da se ne bi udeležili maše za mir in spravo, ki jo je papež Frančišek daroval v katedrali v Seulu. Molitev za mir in spravo ima poseben odmev na Korejskem polotoku. Današnja maša, kot je med homilijo zatrdil papež Frančišek, je predvsem molitev za spravo v korejski družini. Mi chiama come cristiani e come coreani. Kliče vas kot kristjane in kot Korejce, da odločno zavrnete mentaliteto osnovano na sumničavosti, nasprotovanju in tekmovalnosti, ter da raje podpirate kulturo, oblikovano z evangeljskim naukom in najplemenitejšimi tradicionalnimi vrednotami korejskega naroda. Papež Frančišek je dejal, da gresta odpuščanje in sprava z roko v roki in da je kristjan ključna priča pri širjenju miru. Jezus od nas zahteva, naj verjamemo, da je odpuščanje vrata, ki vodijo k spravi. Ko nam zapove, naj bratom brez zadržka odpuščamo, od nas zahteva nekaj popolnoma radikalnega, vendar pa nam poudari tudi milost, da to naredimo. In ogni ambito della vita nazionale. Papež je ponovil, da so Korejci en narod in ena družina, zato je vse povabil k molitvi, da bi prišlo do dialoga med obema Korejama. Preghiamo dunque per il sorgere di nuove opportunità di dialogo. Molimo torej, da bi se porodile nove priložnosti za dialog, srečanje in preseganje razlik, da bi nenehna velikodušnost nudila človekoljubno podporo vsem, ki jo potrebujejo, in da bi bila vse bolj na široko prepoznavna resničnost, da so vsi Korejci bratje in sestre člani ene same družine in enega samega naroda. Fratelli e sorelle, membri di un'unica famiglia e di un unico popolo. Ob sklepu homilije, ki je bila obenem papežev zadnji nagovor pred odhodom iz Južne Koreje, se je Sveti Oče zahvalil predsednici države. Poudaril je tudi vlogo južnokorejskih duhovnikov pri gradnji miru in sprave.